Upam, da se mi sliši. Hvala, zelo sem hvaležna, da smem biti tukaj z vami. Pa, če bom predolga, vi kar začnite mahati. Do 12, no, v redu. Lahko že prej malo pomahate, da zaključim ta prav čas. Ja, govoriti o trpljenju ni lahko. Še zlasti, če si sam del takšnega trpljenja. Pa sem prepričana, da čisto vsak izmed vas se je kdaj znašel v situaciji, ko je rekel, ojoj, zakaj tako trpljenje, zakaj moram jaz to dajati skoz. Lahko je bila pa to že čisto majhna stvar. Ena beseda napačno izrečena pa nam je povzročila kar hudo trpljenje. Naše trpljenje, trpljenje naše družine se je začelo leta 2014, ko smo pol leta z mojim najstarejšim sinom, Rožletom, hodili od pediatra do pediatra, ker je imel neznosne bolečine v levem ušesu. Pa so si nas podajali pediatri, zobozdravniki, urgenca, dokler potem julija 2014 niso odkrili razloga. Šlo je za tumor v levem srednjem ušesu, ki je imel izrastke v sluhovodu. In potem tudi še gmota je bila za ušesom v lobanjskem dnu. Potem smo to nekako uspešno pozdravili in je bilo 2 leti premora. Na to se je pa prav za novo leto 2018 pojavil nov tumor, tokrat pa v levem sinusu. Čeprav sem decembra v visoki nosečnosti s ta 4. otrokom spremljala Rožleta na njegovo tisto rutinsko slikanje glave vsakih toliko mesecev in čeprav sem upozorila zdravnico, onkologinjo, da mi je nekaj čudno, da mu vse čas tečejo solze iz nos, iz nosu mu kaplja in je bilo potem to kot, ja, to je neka viruza, se je vse eno 3. januarja začela ena huda zabuhlost Rožletovega obraza in diagnoza je bila novonastali tumor v sinusu. Ne glede na to, da sem jaz 1. januarja rodila 4. otroka in tako je direktno iz porodnišnice začela nositi nov križ, ko smo začeli zopet romati po bolnicah z Rožletom in novorojenčkom. Potem so nas napotili v Pariz, že prvič so nas 2015 napotili v Pariz za nekaj mesecev na operacijo ušesa in potem na protonsko obsevanje, potem pa zopet julija 2018 na izrez leve strani Rožletovega obraza. Šlo je za izrez celotnega sinusa v enem kosu, dela nosu, očesnega dna, polovice neba v ustih in čeljusti, leve čeljusti zgoraj z vsemi zobmi. In ko smo se končno vrnili iz Pariza, oktobra 2018, smo rekli, zdaj pa boh, naj si malo oddahnemo. Ampak Rožletova proteza, ki jo je imel zato, da je dihtala, a ne tisto luknjo v nebu, ga je začela tiščati in za novo leto 2019 se je pojavil nov tumor v koži lica, ker ga je proteza preveč tiščala. In smo zopet že vedeli, kaj nas vse čaka. No, ta 3. tumor je bil pa tak, da se je zmanjševal, povečeval, na koncu je pa Rožletu ta tumor razžrl obraz. Umrl je konec januarja 2020, po 3 dneh dušenja, še vedno ves priseben in s takimi zvedavimi očmi, ampak spokojen, pomirjen sam sabo, s celim svetom, svojo zgodbo, svojo jezo, ko je bil tako jezen, da so mu izrezali pol obraza, pomirjen z Bogom in sam seboj. In sem prepričana, da je molitev mnogih, ampak res mnogih, ne samo v Sloveniji, tudi po celem svetu, omogočila to, da smo mi kot družina nosili to trpljenje, Rožletovo trpljenje in da smo tudi potem preko te molitve
naredili korak v sprejemanju Božje volje. In milostni čas je bilo potem tudi slovo, rožlitev slovo, rožlitev pogreb. Upam, da sem zdaj na kratko povedala celotni potek, zato si boste predstavljali mogoče malo, tako na hitro. Prva diagnoza je bila konec julija 2014. In spomnim se, da sem z dojenčico v naročju, pa z rožlitom, ki se je skrival za mojim hrbtom, poslušala to diagnozo nekega zelo dobrega zdravnika, ki je razlagal o nekem malignem tumorju in o agresivnem zdravljenju. In ko mama, kot mama, a ne, slišiš tako diagnozo, bi se najraje ulegla in umrla od hudega. Ulile so se mi solze, mislim, da je to normalno, ampak v svoji glavi sem zaslišala pa samo eno samo misel. Jezus, zaupam vate. In ta misel, Jezus, zaupam vate, mi je odzvanjala non-stop, kar naprej. Kot če bi mi eden od mojih otrok kar naprej zvončkom takole cingljal, pa bi jaz delala, pa dej že nehaj, pa dej mir, pa zakaj to delaš, pa nehaj mi nagajati. Ampak ta misel res ni šla stran. In zato sem si jo začela kar ponavljati. Z vsakim vdihom, z vsakim izdihom, Jezus, zaupam vate. Jezus, zaupam, da boš ti to zrihtal, da boš ti to uredil za me, za nas, za rožleta. Je pa res, da kot starš, kot mama, bi najraje trpel na mesto svojega otroka. Ob vsakem obisku bolnice, ob vsakem slikanju glave, ob vsaki kemoterapiji, ob vsaki operaciji bi se kar sam olegal tja na operacijsko mizo in nosil ta križ na mesto svojega otroka. To je bilo zame vedno tako, kot če bi rožleta vsakič znova polagala v grob. Nikoli nisem vedela, bo preživel tisto operacijo ali ne, ali bo se kaj zapletlo na magnetnem slikanju ali ne. V glavnem, stala sem tam kot Marija pod križem. In to mi je postalo jasno šele po rožletovi smrti. Ko je rožle umrl, si niti nisem predstavljala, ne, kaj bo sledilo. Enostavno sem si želela, da si sedaj naša družina oddahne. Se zahvali Bogu za to, da smo zdržali v veri, da smo trdno stali v veri. In potem kar naenkrat butne, vse veste, pandemija, koronavirus, zaprejo dol cerkve, zaprejo dol vse tisto, kar je bilo najbolj sveto zame. In takrat smo sveto tri dnevje spremljali preko računalnikov, na žalost. Spomnim se, da smo sedeli na kavči in spremljali križev pot. Ulile so se mi solze. Takrat sem šele razumela, kako zelo razumem Marijo, kaj vse je ona ob Jezusovem trpljenju prestajala. Tudi jaz sem bila tam, pod rožletovim križem. Tam sem stala, ga opogumljala, tolažila, ga držala za roko do konca, do njegove smrti. In zdaj razumem, ne samo Marije, ampak tudi Jezusa, kako neznosno je on trpel. Zagotovo ste ga že kdaj videli na križu. Ampak morda si sploh ne znamo predstavljati, kakšne muke je Jezus prestajal najprej v svoji duši, ker je že vedel, kaj ga čaka. In potem še na svojem telesu, ko so ga ljudje pribili na križ. Ko so rožletu postavili prvo diagnozo, tumor v ušesu, je sledilo takoj v prvem tednu kar nekaj operacij. Najprej so mu izrezali iz sluhovoda izrastke, rakave izrastke. Potem so se pa odločili, da bodo opravili še eno večjo operacijo. In sicer, da mu bodo za ušesom prerezali lobanjo in tumorsko gmoto, ki je bila na sliki za ušesom v lobanjskem dnu, tudi odstranili.
Med to operacijo sva midva z možem in z dojenčico odšla z ORL-ja v sosednjo zgradbo na Onkološki inštitut in se zaprla v kapelo in se tam začela zahvaljevati za Rožleta, zahvaljevati za Rožletov tumor, zahvaljevati za našo težko situacijo. Začela sva slaviti Boga zato, ker dopušča to trpljenje in tudi zato, ker Bog že ve, kaj bo sledilo. Bog že ve, ima že načrt in midva sva res poskušala izročiti vse skupaj v Božje roke, ker midva navadna smrtnika sva bila res nemočna. Izročala sva tudi zdravnike, sam potek operacije. In ko sva se po nekaj urah vrnila, me je na hodniku ustavil starejši gospod. Očitno zdravnik, kirurg v beli halji in me potegnil takole ob rob hodnika in rekel, gospa, čez en mesec grem v penzijo, ampak kaj takega se mi ni pa še nikoli zgodilo. In jaz sem bila že v smrtnem strahu, oj, a je Rožle umrl, ali ne vem, kar tresla sem se. In potem sem rekla, ja, kaj pa se je zgodilo, kaj pa je bilo? In je rekel, ja, če slika kaže, da tumor je in ko operiramo, potem je vedno tumor bil. Ja, kaj pa sedaj? Ja, nič, je rekel, nič. Prazen bo to prostor. Ja, kako prazen bo to prostor? Ja, malo smo očistili. Potem sem rekla, kaj pa možgani? Nedotaknjeni. In takrat se mi je pred očmi pojavila podoba praznega Jezusovega groba. In sem kar rekla temu zdravniku, zame je to čudež. Jezus je bil tam že pred nami. Vem, da je bil. Ko so Rožleta ponovno potem slikali, so ugotovili, da je še vedno tumor ostal v srednjem ušesu. To je bila neka taka gmota, ne vem, 3 cm krat 2,5 cm. In to smo potem zdravili naprej. Takrat sem razumela, da ko se zahvaljujemo za vsako najmanjšo podrobnost v svojem življenju, pa naj bo to ena čudovita, krasna stvar ali pa ena zelo težka stvar, da se takrat res vsej svoji nemoči izročimo Bogu in takrat dovolimo, da se sprosti Božja moč. Takrat se začnejo vse stvari, čeprav znotraj te grozne stiske, obračati v naše dobro, v moje dobro. Ko smo zdravili naprej ta tumorček v levem srednjem ušesu, so se zdravniki kar naenkrat odločili, da moramo čez en teden biti že v Parizu na posvetu s kirurgom. To je bilo pa potem konec januarja 2015, po vseh kemoterapijah in tako naprej. In v enem tednu, ker sem imela jaz dojenčka, ne, sva morala z možem sprejeti odločitev, kako bova to storila. Odločili smo se, sva se, da gremo vsi v Pariz in potem sva vprašala, a bo to 14 dni, ali ne vem, en teden, ne, kar 3 do 4 mesece boste tam živeli. Mene je skoraj infarkt in v tisti svoji stiski in nemoči sem rekla, Jezus, zaupam vate, ti boš to uredil zame. In takrat so se že stvari začele obračati v moje dobro. Namreč, poklicala sem svojo prijateljico, parižanko, francozinjo, ki sem jo pred nekaj, ne vem, pred 10 leti srečala na Dunaju in jo prosila, naj lepo prosim, najame zame stanovanje, ker ne znam francosko, bom že našla denar, samo da naj bo to stanovanje, ki je v bližini bolnice. Ta moja prijateljica je rekla, Urška, sej veš, najprej bova molili k svetemu Jožefu. Sveti Jožef zrihta, stanovanje, službo, finance, vse, kar potrebuješ. In res je rekla, te pokličem čez 3 dni. Jaz sem pa začela moliti k svetemu Jožefu. Lepo prosim, naj bo stanovanje tam nekje, da, samo da mi ne bi bilo treba iti z dojenčkom v naročju, z vozičkom, po drugo roko pa še 4-letnikom, trmastim po možnosti, po stopnicah, v metro in z metrojem nekam daleč po Parizu. Raje prehodim pol Pariza peš,
kot pa da moram nositi vse to še po nekih stopnicah. No, in čez 3 dni me je ta prijateljica poklicala in je rekla, dobila si stanovanje v bližini Eifflovega stolpa. Poslala sem sporočilo 90 prijateljem, znancem in javil se je starejši par, ki vam odstopi svoje stanovanje. In tudi krije stroške za tisti čas bivanja. Meni so se kar ulile solze. A je to možno? V tej moji stiski je Bog že poskrbel za stanovanje. In ko smo prišli čez en teden tja, je bil večer, noč, leteli smo z letalom, ne? Naslednji dan smo rekli v redu, zdaj pa poglejmo, kje sploh smo. In ko smo stopili ven iz te zgradbe, smo se znašli na eni široki aveniji in se lahko sprehodili samo 1,5 km naravnost in se zaleteli v bolnico. In takrat sem imela take velike oči. A je to možno? Še ena prošnja je bila uslišana. V bistvu sem se z dojenčico in 4-letnikom vsak dan potem sprehajala v bolnico in nazaj. Dogajali so se nam čudeži. Vsak dan sproti. V takih drobnih situacijah in to samo preko ene male molitvice, Jezu, zaupam vate. Mi kot družina nismo bili zmožni zmoliti v teh 6 letih Rožletovega zdravljenja niti ene same skupne molitvice za Rožleta in za vse nas. V naši družini enostavno ni bilo možno. Jaz sem že molila, moj mož je tudi molil, ampak skupaj to nam pa sploh ni uspelo. Bilo je preveč vsega. In največ, kar je bilo mojega tukaj zraven, je bilo to nenehno ponavljanje, Jezus, zaupam vate, Jezus, zaupam vate. In danes sem prepričana, če ne bi z vsakim vdihom in izdihom ponavljala te molitvice, bi najbrž zblaznela, padla v depresijo, se vrgla v tla in nihče me ne bi mogel več, ne vem, pobrati, potolažiti. Zdaj mogoče se šele zavedam, kako hudo je bilo. Ko smo bili pa drugič napoteni v Pariz, so se nam dogajali še večji čudeži. In sicer Rožletu je bila zelo huda operacija, no, res so mu izrezali pol obraza. Rožletu je bilo zelo hudo in jaz sem ga hodila obiskovati zopet z dojenčkom, pol leta starim, pa z eno trmasto 4-letnico, pa z 8-letnikom vsak dan za par ur ali pa kar za cel dan. Mož je bil pa ves čas z njim v bolnici kot spremljevalec. In nekega dne pridem in ga pogledam in rečem, ja, Rožle, kaj imaš to nekaj čudnega na svojem obrazu? Opazila sem, da ima neko rdečino pod očesom in takoj sem kar določila, mislim, da se mu gnoji šiv. In sem rekla, možu in Rožletu, kaj bomo pa zdaj? Rožle je bil že kar v strahu, da mu bodo zopet kaj odrezali. In jaz sem butnila po konci iz tistega stola in sem rekla, nič, Jezu, zaupam vate, da boš ti zdaj le tole uredil zame. In v tisti svoji ihti sem stopila ven iz sobe na hodnik in se obrnila sunkovito in zagledala nekega zdravnika. Nikoli ga še nisem videla in on me je ogovoril v angleščini. Tam v Parizu sem se zelo težko sporazumevala, čeprav znam nekaj jezikov, ampak francosko pa žal ne. In ta zdravnik mene ogovoril v angleščini. Kako naj vam pomagam? In jaz sem kar obstala. Oči so se mi razprle in sem rekla, je claje, ja prosim, iščem zdravnika, ki je specialist za to področje, da bi pogledal mojemu sinu. Nekaj se mu dogaja, mogoče se mu je vnel šiv. In ta zdravnik reče, ja, to sem jaz. No, me je klical kirurg, ki je odšel, vaš kirurg, ki je odšel na počitnice, da naj vsak dan pridem preveriti vašega Rožleta. In prej ko v 10 minutah je bila moja molitev uslišana. Sploh mi ni bilo treba nikogar iskati, kar tam se je pojavil. In ta zdravnik je res potem
takoj začel zdravljenje, ris je šlo za vnetje šiva, naslednji dan je bil Rožle že čisto v redu. A ne? Spomnim se, da je bil prvi teden Rožle po operaciji na intenzivnem oddelku, tako sva se z možem menjavala v stanovanju in sva eden drugemu pazila najne otroke, pa potem hodila v bolnico posamezno. Da bi bila hitreje, da bi hitreje tisti en kilometer pa pol prepešačila, sem uporabila kar Rožletovo skirco in se poganjala z eno nogo do onemoglosti, tako da mi je skoraj odpadla po eni dolgi aveniji. In takrat me pokliče moja prijateljica in reče: Uška, zelo lepo te prosim, daj daruj to trpljenje Jezusu za našega skupnega duhovnika, ki je takrat hudo zbolel in Rožle ga je poznal. Daj prosim, daruj to trpljenje. Pogovor je bil zelo kratek, samo ta prošnja, in jaz sem odhitela naprej s to skirco. Spomnim se, da so se mi ulile solze in da sem se v sebi hudovala. Ja, kako že, tako je tako hudo, zdaj ne pa še darujem tole stisko in to trpljenje. Kar ena jeza me je popadla. In ko sem brzela s to skirco mimo UNESCO, se spomnim, da me je nekaj ustavilo. Ustavila sem se, zagrabila tisto skirco in jo vse ihti zabrisala ob tla. Solze so mi tekle in sem rekla: prav, Jezus, potem pa darujem tole trpljenje za rešitev, za zdravje tega duhovnika, pa še za rešitev vseh alkoholikov, pa še za rešitev duše moje mame, ki je tudi alkoholik. In pobrala sem skirco. Čutila sem en tak močan notranji mir in sem pomirjena odšla naprej k Rožletu. Pa bom zdaj preskočila. Sad darovanja tega trpljenja sem nevede odkrila šele sedaj. In sicer, ne da bi vedela, sem takrat s tistim izbruhom in s tistim metanjem skirce ob tla stopila na pot sprejemanja našega trpljenja in na pot odpuščanja svoji mami, ki me je večkrat, a ne, v mladosti prizadela. In po Rožletovi smrti, ko se je vse skupaj končalo, se spomnim, kako sem spontano svojim staršem izrekla eno tako zahvalo. Še sama sebi sem se čudila, ko sem to izgovarjala. Kako sem hvaležna za vsako najmanjšo juhico, ki jo je mama skuhala mojim otrokom, ko sem jaz v Rožletovem izbruhu žalosti, jeze, skrbi, strahu, morala ugasniti na štedilniku vse tiste lonce, ko sem kuhala kosilo ali večerjo, in ga potem 2 uri držati v naročju, da se je on pomiril. Takrat so se moji otroci odplazili po stopnicah dol k mojim staršem. In moja starša sta moje otroke, tudi najmlajšega enoletnika, brez besed nahranila, preoblekla, ne vem, odpeljala na vrt, oblekla v pižamce, uspavala. In ko sem to zahvalo izrekla svoji mami, se mi zdi, da se je zgodil en tak velik preobrat, ena taka spravljenost oziroma veliko odpuščanje, moje odpuščanje. Moja mama je pred 2 mesecema umrla in zopet sem bila blagoslovljena s to milostjo, da sem prišla še pravi čas v bolnico in sem 1 uro lahko na intenzivnem oddelku mamo držala za roko in ob njej molila rožni venec Božjega usmiljenja. Ampak zaradi darovanja tistega trpljenja takrat v Parizu za njo, se mi zdi, da sem zdaj lahko bila ob njeni smrtni postelji v popolnem miru, v popolnem odpuščanju in da sva obe tukaj nekaj dosegli, a ne, spravo. Ko sem zmolila rožni venec Božjega usmiljenja in rekla amen, je moja mama izdihnila. Kdaj dobi trpljenje svoj pomen? To mi je jasno šele sedaj. Takrat, ko ga darujemo za druge, in tudi Jezus je svoje trpljenje daroval za vse nas. A ne?
Zdaj pa, če se vrnem nazaj v Pariz. Takrat sem po nekaj dneh tudi Rožletu predlagala, da naj to trpljenje, vse ti dogodke njegove po bolnicah daruje za rešitev, za ozdravljenje tega duhovnika, ki je pa Rožleta pri prejšnji operaciji, ko smo bili 2015 v Parizu, uvedel v ministriranje in sta bila nekako duhovno povezana. Nisem si predstavljala, da bo 10-letni otrok to vzel tako zares. Mido se o tem niso nikoli pogovarjala, ampak pred njegovo smrtjo, ko je začel govoriti 2 meseca pred smrtjo o poslednjih stvarih, je pa enkrat rekel: "Mami, jaz darujem svoje, ampak res vsak svoj dan za tega duhovnika." In že od takrat naprej, že 2 leti. Potem je pa še dodal nekaj drugega, da sem se jaz kar čudila. In tudi za vse tiste mimoidoče, ki jih srečava, ko hodiva, ko pešačiva z pediatrične klinike na Onkološki inštitut. Pa sem si tako mislila, pa katere mimoidoče? In je rekel, tako se mi smilijo. V bistvu je pa izgledalo tako. Saj veste, v Ljubljani parkirišča, pa prej prideš peško, če se z avtom nekam prestaviš. Ker ni mogel več hitro hoditi in mu je bil to napor, sem jaz naložila na hrbet skoraj tako velikega Rožleta, kot sem jaz, in ga štupo ramo nesla na Onkološki inštitut. On je imel močno zatečen obraz, razpokan že malo, in ljudje, ki so hodili mimo, so dejansko strmeli vame in van, a ne? Kaj pa zdaj ta mamica nosi tega reveža nekam, a ne? Ampak Rožle je pa čutil drugače, da se mu smilijo vsi tisti mimoidoči. Sem prepričana, da naše darovanje trpljenja premika gore. Jezus ga bo že uporabil tam, kjer ga najbolj potrebujejo. Morda se bo na drugem koncu sveta nekdo spreobrnil, morda bo nekje nekdo čudežno ozdravil. Enkrat me je Rožle vprašal, že po operaciji obraza: "Ampak mami, zakaj je to dobro? Zakaj? Jaz sem še otrok. To sploh ni fair, da sem jaz bolan, pa ni fair. Jaz sem tako firpčen, jaz moram še videti cel svet." In kar obstala sem. Rekla sem si, joj, kaj naj pa zdaj rečem, naj mi sveti duh pomaga. Rekla sem, ne vem, Rožle, samo Jezus ve, zakaj je to dobro. Potem je pa on to, se je videlo, da je nekako premleval v sebi. In potem je naslednjič rekel: "Mami, mogoče je to zato dobro, da ljudje spet molijo." In spet sem obstala, totalno začudena. Pa odkot je zdaj on to? Da vem. Potegnil, bom rekla. Sedaj se pa oglašajo ljudje, ki so molili za Rožleta. Pa se pojavljajo starši, ki so rekli: "Bila sva tik pred ločitvijo, ampak otroci so prosili, če molimo skupaj za Rožleta. In preko te molitve za Rožleta smo se zopet povezali. Nisva se ločila." Potem spet v drugi družini, ko je bilo vse nekaj narobe, ko so začeli moliti za Rožleta, so se odnosi kar naenkrat popravili. In zdaj šele razumem, kaj je Rožle hotel povedati. Ja, molitev premika gore. In preko te molitve mnogih ljudi in molitve Jezusa, upam vate, je v naši družini prišlo tudi do sprejemanja Božje volje. Najprej na začetku seveda, da kot mama sem molila: "Jo, Jezus, ozdravi Rožleta, ozdravi Rožleta." Ampak nekje na sredini se je zgodila sprememba, spet moje notranje spreobrnenje, ko sem začutila, da v bistvu Rožle ni moj otrok, Rožle je Božji otrok. Bog ima za najboljši načrt in jaz moram moliti, naj se zgodi Božja volja. Če sem jaz tukaj v tem filmu, samo v tem koščku tega filma, Bog pa vidi celoten moj film, mojega življenja, potem je logično, da ima on najboljši načrt zame in tudi za Rožleta. Rožletovo slovo je bilo res
milostno. Prej sem že omenila, da je bil spravljen sam seboj in z Bogom in s celim svetom. Njegov pogreb je bil pa pravi dotik nebes. Vem, danes vem, da ni šlo za slovo, ampak da je šlo za prehod v večnost. Ko molimo vero, tam izpovedujemo, verujemo v večno življenje. In to se je zgodilo na Rožletovem pogrebu. Čutili smo in tak Božji mir, neko notranje veselje. In jaz pravim, zgodil se je prvi Rožletov čudež. Zakaj? Zato, ker je enkrat, preden je umrl, rekel, ne bi žalostna, mami. In ko sva se z možem odpravljala na pogreb, pa sva še otroke rihtala, pa tako sem rekla možu, poberi me stal, jaz tega ne bom zmogla. Rožleto sem pa rekla, veš kaj, Rožle, če si rekel, naj ne bomo žalostni, zdaj pa zrihtaj. In ko sva se vozila z možem proti pokopališču, bližje, ko sva bila, bolj se je na najnih obrazih kar pojavljal nek nasmeh. Pa me je moj mož takole dregnil preko, sva čudna. In sem rekla, jaz si sploh ne moram pomagati. Na pokopališču sva midva sprejemala vse bližnje žalujoče, pa še vse ljudi, ki so prišli kropit, ki jih sploh nisva poznala. In sva se znašla potem tam, kot oči in mati, ki se jima izreka sožalje, ampak midva sva toležila druge. Midva sva stala tam pod Rožletovim križem kot Marija in kot Marija toležila ljudi. Marija tudi toležila apostole, ona jih je zbirala k molitvi po Jezusovi smrti in ona je bila tista nosilka življenja, tudi nosilka večnega življenja. Po pogrebu sem opozovala ljudi, ki so odhajali. Bili so žarečih obrazov. Bil je en tak notranji mir. Vsi smo bili pomirjeni in veseli. In ena gospa je stopila k meni in je rekla, to je bilo pa tako kot na poroki, ne na pogrebu. Je pa res, da je Rožle izrekel nekaj želja pred smrtjo, že 2 meseca pred smrtjo, ko jaz še sploh v svojih možganjih nisem razumela, da se poslavlja. Rekel je enkrat, mami, hočem biti pokopan s celim telesom, pa meni sploh ni kapnilo, kaj mi razlaga. In sem rekla, ja, seveda, ne, se jaz tudi. Potem je imel še druge želje, med njimi pa tudi, katere slavilne pesmi mu naj zapojemo. In potem sem si že kar začela zapisovati na listek, da ne bom pozabila vsega tega, kar je on izrekel. Danes se sprašujem, kaj mi je pomagalo nositi ta križ. Križ naše družine, Rožletov križ. Pa bolj, ko razmišljam o tem, lahko zdaj res navežem na postni čas. A ne? Darovanje tega trpljenja Jezusu za druge. Post, da se nečemu odrečem, ki mi je tako pri srcu, da me malo zaboli. Enkrat je rekel papež, sveti papež Janez Pavel II. A veste, mladi, post je to, da odškrtniš tisto, da te malo zaboli, da ni kar tako, se to že itak počnem, to bo lahko. Naprimer, zadnjič, tisti čudoviti krofi na mizi pri tašči, pa sem rekla v redu, bo pa to moja žrtvica, ne bom se jih dotaknila, čeprav jih imam tako rada, pa to darujem za eno bolno deklico, ki so jo poslali domov umret, 2 leti staro, pa naj bo to ta žrtvica, no. Seveda, v veliki ponižnosti sem potem morala tašči razložiti, zakaj so, še vedno mislim, da so njeni krofi najboljši na svetu, ampak tudi namen, zakaj se jih pa ne bom dotaknila.
Ampak to še ni dovolj. Zgodilo se je še nekaj, sredi tega našega trpljenja, v času, ko je bilo z Rožletom bolje, 2 leti zatišja v tej bolezni, sva z možem na priprošnjo svetega Jožefa našla eno parcelo, začela graditi hišo in potem se je pojavil nov tumor in smo bili zopet napoteni v Pariz 2018. Seveda, ker smo odšli vsi, cela družina za par mesecev, sva izvajalcu zaupala in mu dala en ogromen avans denarja, da bo on v tem času, ko nas ne bo, vsaj približno zgradil to našo hišo. Ko smo se oktobra vrnili iz Pariza, z našo hišo še ni bilo nič, samo talna plošča. In potem se je začela ta gradnja, ampak januarja 2019 nama je ta izvajalec povedal, da je bankrotiral. In to z najnim denarjem. In takrat sem si rekla, ja dobro, a ni to, Jezus, a še ni dovolj, da trpimo zaradi na smrt bolnega otroka? Ne, še bankrotirati moramo, ali kaj? In zopet sem začela ponavljati, Jezus, zaupam vate, ti boš to že uredil za nas in za našo družino. Verjamem, da je bilo mojemu možu to težje, ampak v tej moji molitvi se mi je pojavila zopet ena krasna misel iz svetega pisma. Dolgove odpustite. Ker v strahu in z eno globoko ponižnostjo sem stopila k mojemu razjarjenemu možu in ga prijela za roke in se rekla, samo poslušaj me, prosim, pa boš potem sprejel odločitev. In sem mu povedala, kaj mislim, da temu izvajalcu odpustiva dolgove in poskušava nekako v nekaj letih vseeno zgraditi to našo hišo. Moj mož je potem začel moliti in čez nekaj dni mi je rekel, prav je, bova naredila tako, odpustila bova ta ogromen dolg, čeprav me zelo boli, in molila k Jezusu za rešitev. In kaj se je zgodilo? Tista dediščina moževa, za katero sva že 10 let prosjačila po svetem Jožefu, Jezusa naj se že razplete. In kdaj bo zdaj ta dediščina? Mi da bi pa že tako nujno rabila ta denar. Zdaj vem, da v Božjem načrtu je ta dediščina čakala na ta trenutek. V 3 dneh se je ta dediščina razpletla in ta denar je prišel v roke mojega moža, ki je potem sam s svojimi rokami zgradil hišo do konca. In denar je tudi začel prihajati. Kar našel se je nekdo, ki je slišal za naju in je prispeval nekaj centov, nekaj evrov. In medva sva solznimi očmi in z globoko hvaležnostjo sprejela vsak dar. In tukaj sem si rekla, poglej, Bog je vseeno poskrbel. Znotraj trpljenja, novo trpljenje in znotraj tega trpljenja je našel pot in rešitev zame, navadno grešnico, navadno smrtnico. Ampak to še ni vse. Izvajalcu je po 2 mesecih umrla žena. Storila je samomor, bila je že dolgotrajno bolna, imela je dializo 3x na teden, ampak takrat so ji odkrili še raka. In potem sem si rekla, v redu, bolj ko zaupam v Jezusa, večja polena mi najbrž hudobec meče pod noge, da bi se jaz vrnila na nos in padla in obupala in rekla, dovolj je, ne grem se več. Jezus, ti se kar pospravi tjale v omaro, tjale v tistle tabernakel in ostani tam. Ampak ne. Vedela sem iz vseh tistih dogodkov z Rožletom, da moram trdno stati v veri. Da moram zaradi vseh čudežev, ki sem jih videla na lastne oči v Parizu, ko sem molila, pa se je v trenutku nekaj obrnilo, da moram zdaj tudi ustrajati v svoji veri. In ko je mož sam polagal strešnike na streho, je bil februar 2019, pa verjetno se spomnite, da je bila cela Slovenija zasnežena samo na Gorenjskem par snežink. V Avstriji so umirali zaradi obilice snega, na Dolenjskem so imeli cele težave s tem snegom.
In jaz sem molila, sem rekla, sveti Jožef, pomagaj, Jezu, zaupam vate, da boš tudi tole streho našo rešil, ti veš, da ne sme zapasti dež, sneg, dokler streha ne bo pokrita, ker nam bo vse namočilo. In moja širša družina se mi je smejala, se veste, kako to zgleda, ko nekdo začne nekaj o Bogu razlagati, pa potem vsi tako zavijajo z očmi, pa ti dajo takole nalepko, ta je fanatik. Ampak, se ni važno, jaz sem pribila tam pri družinski mizi, dokler ne bo moj mož pokril zadnjega strešnika na strehi, ne bo snežilo. Tako bo. In res se je tako zgodilo. Ko je moj mož polagal zadnjih 5 strešnikov, je bil na strehi, zeblo ga je kot mačka in me je klical. Moram se hitro pobrati, strehe začenja snežiti, ampak teh 5 strešnikov bom pa še položil gor, ne. No, in ko je splezal dol strehe, je bila prava snežna nevihta. Tako se počutim zopet uslišano. A ne? In v ponižni drži se zahvaljujem Bogu, da tako vodi naše življenje, da sliši takrat, ko kličemo, da tudi darujemo nekaj, a ne, za druge, vse tiste naše stiske, tegobe, vse tiste naše misli, ko nas hudobec preizkuša in rečemo, ne, Jezus, ti pokaži pot, ti bodi prvi. Zdaj, ko začenjamo postni čas, vas povabim, da mogoče v tem postnem času poskušate narediti en korak naprej. En korak naprej v veri, da poskušate, ne vem, darovati eno malo žrtvico za nekoga, ki ga poznate, pa veste, da je v stiski. Ali pa za boljše odnose na delovnem mestu, ali pa za to, da bi otroci vaši imeli veliko ušesa in vas poslušali. Vas tudi povabim, da darujete svoje molitve in žrtvice za tiste, ki so neozdravljivo bolni. In, kar je najpomembnejše, da svoj križ, sem prepričana, da ga imate, združite z Jezusovim križem. In ko to naredimo, takrat je naše breme lažje. Takrat se začnejo pojavljati rešitve. In delamo majhne korake skupaj z Jezusom na njegovem križevem potu, ki je hkrati tudi naš križev pot. In vas opogumljam, da kljub skušnjavcem, ki nas kar naprej motijo, ne obupate, ne vržete puške v koruzo, ampak hodite vztrajno naprej v veri. Zdaj imam pa še eno povabilo. Pred nekaj tedni se je pojavila pobuda, da bi priporočali krožletu neozdravljivo bolne otroke. In jaz kot mama sem rekla, jaz seveda, ne. Kdo pa, če ne ravno Rožle? On pa res najbolj razume vse te bolnice, vse te kemoterapije, vsa ta obsevanja, operacije. Tako da, če ste nagovorjeni, vam pač tudi to predlagam za ta postni čas. Najbrž bi lahko naštela še več čudežev. O tem sem govorila v oddaji Reflektor, ki jo ima tednik Družina, pa jo najdete tudi na YouTube. Tako da hvala, ker ste poslušali tole moje nakladanje. No. In se vam zahvaljujem. Pa ostajamo naprej še povezani v molitvi za vse tiste, za katere smo nagovorjeni, da molimo.